Moram reči, da sem izredno zadovoljen z turnirjem, z organizacijo. Vsako leto je boljše, vsako leto imamo več obiskovalcev, več tekmovalcev tukaj. In nekako koncept smo prav zadeli koncept, kaj ti imamo turnir, imamo tudi potoroške noči, imamo druge dogodke in je več in več obiskovalcev za tega. In seveda gre na koncu gre za veliko promocijo piranske občine.